Etnografskog muzeja Alenka Černelić-Krošelj. Izredni profesorici iz Fakulteta za turizem dr. Barbara Polaković in asistentka Tjaša Alegr. Ravnateljica osnovne šole Artiče Vesna Bogovič ter predstavniki društev in združenj ter vsi, ki cenite ohranjanje identitete našega koščka pod soncem. Dobrodošli na otvoritvi Sadjarskega muzeja na Banovi domačiji v Artičah. Besedi vabim podžupanjo, gospo Milo Levec. Spoštovani zbrani, prisrčno pozdravljeni tudi v mojem imenu ter v imenu občine Brežice. Veseli me, da se imamo znova priložnost srečati v živo, kjer se vam lahko na najpristnejši način zahvalim za vaš trud in prizadevanja pri ohranjanju kulturne dediščine ter promociji tako vašega kraja kot celotne občine. Spoštovanje do kraja izkazujete z ohranjanjem in oživljanjem starih običajev, medgeneracijskim in medkulturnim povezovanjem, povezovanjem lokalnih interesov, kar nedvomno krepi dialog med preteklim in sedanjim. Banova domačija in z njo povezane aktivnosti zagotovo predstavljajo biser kulturne dediščine in pravi turistični potencial. Prvi skupni koraki so že opravljeni. Skupaj z vami smo poskrbeli za legalizacijo kmečke hiše, delno obnovo gospodarskega poslopja ter domačije, ter preuredili stan v sadjarsko zbirko, s čimer smo obogatili in popestrili ponudbo. Tudi načrti za prihodnost so obetajoči. Ti gredo v smeri krepitve trajnostnega razvoja skupne infrastrukture, dviga kakovosti ponudbe in s tem konkurenčnosti destinacije, višanje kakovosti doživetja turistov ter dvigu dodane vrednosti v turizmu. Na občini Brežice se v okviru svojih finančnih zmožnosti trudimo slediti skupnim ciljem, ki so ambiciozno zastavljeni. Prav tako so na voljo tudi strokovne službe, ki svojim znanjem in izkušnjami skupaj z vami lahko privedejo do uspešnih rezultatov. Verjamem, da lahko združeni v eno skujemo veliko odličnih zgodb, ki bodo odmevale zunaj meja naše občine, zato vsem skupaj polagam na srce pogumno naprej. Kamor stopi njena noga, sledijo velike spremembe. K besedi vabim direktorico Posavskega muzeja Brežice, gospo Alenko Černelić-Krošelj, ki pravi, da je muzej odprta hiša za vse. Spoštovane, v bistvu sem kar vznemirjena, ker končno, nekako, najbolj tudi vi tako rečete, odpiramo to zbirko, ki je nastajala veliko časa v preteklosti zaradi vašega prizadevanja, da nekako sadjarstvo, kateremu ste predani že desetletja, stoletje tudi in še kaj več, da ste eno posebno noto v vašem kraju. Banova domačija je v Brežiški občini pa tudi v Posavju nekaj izjemnega in zato ste res zaslužni vsi vi, ki ste dolga leta nekako predano razmišljali in seveda tudi delali za to našo skupno dediščino. Zato res iskrena hvala prav vsem. Nikoli pač ni samo eden, vedno je skupnost in v Artičah ste res lahko pač veseli in zadovoljni, da živite v tako izjemni skupnosti, no, kot jo imate. In verjamem, da vam jo marsikdo tudi zavida in prav je tako, da vam jo zavida. Vem pa seveda, da vam to prinaša tudi zelo veliko dela, zato res iskrena hvala za vse. Ne vem, koga bi pogledala, ker vse, kar gledam na tej strani, vem in tudi vmes in tako naprej, vem, da res brez vseh vas ne bi imeli mi možnosti, da vstopimo v ta vaš prostor, da vstopimo v to vašo zgodbo in da jo sooblikujemo. Tako da res velika hvala, da smo lahko stopili k vam, da bomo lahko hodili z vami po tej poti in da smo prispevali tisto, kar seveda mi nekako najbolj znamo, se pravi, da smo v nekih korakih, ki niso bili čisto kratki, poskrbeli za predmete, da je potem seveda tudi naša etnologinja Stanka Glogovič, Stanka, da je res veliko stvari predelala, razmislila, lepo sodelovala z vami in potem tudi nekako naredila to res težko nalogo, se pravi izbrati predmete, jih postaviti v neko vsebino, se pravi jim dati en kontekst, kot rečemo, in nekako upati, da bo to potem tudi živelo tako, kot si mi vedno želimo.
Se pravi, da spodbudi vse tiste, ki bodo izbrali to Banovo domačijo kot kraj, ki ga bodo obiskali, k razmišljanju, da jim spremeni delno življenje, da bodo rekli to, kar meni tako zelo všeč in nas povezuje še bolj s turizmom. Bil sem tam, ne, se pravi, na Banovi domačiji, nekaj sem doživel, se pa da ne samo razstavo, ampak tudi še vse ostalo zraven, ter to me je tudi spremenilo. To se mi zdi tako lepo, da v bistvu vse, kar počnemo, oziroma da takšne zgodbe v nas pustijo tudi sledi. In jaz verjamem, da bodo pustile sledi za vsem tistim, ki bodo prišli k vam, k nam, ne, ker bomo rekli, da tudi k nam, in da bomo vsi ponosni, da smo bili del te zgodbe. Tako da jaz bi se res zahvalila vsem iz društva, iz krajevne skupnosti, vsem tistim, ki so ustvarjate to sadjarsko Banovo domačijo in domačijo kot eno srečališče, eno stičišče različnih časov, bom rekla. Tisti, ki ste to počeli v preteklosti in ste se zavezali za prihodnost. Hvala tudi občini, da je uredila te razmere. Hvala študentkam in profesoritam z fakultete, ker nekako zdaj vse stvari tudi gnetajo. Hvala ZPTM-ju, ki bo tudi pri tem sodeloval. In seveda iskrena hvala mojim sodelavcem. Tukaj je bilo kar veliko jih upletenih, od naše konzervatorsko-restauratorske delavnice do seveda tiste, ki je pač vseeno na koncu morala največ narediti, to je pa že omenjena naša etnologinja Stanka Glogovič, ki stoji pri naši dragi etnologinji doktorici Ivanki Počkar, ki pa je tudi že nekaj let nazaj stopila v to zgodbo in jo z veseljem predala, ne da ne, ker ima tudi že svojih veliko in tudi dobro spremljala, kaj počnemo. Tako da hvala, da sem si lahko vzela nekaj več časa za ta nagovor. Jaz se še naprej veselim sodelovanja z vami. Hvala vam za potrpežljivost, predvsem Nataši Črneličevi, ne da. Malo se hecamo, ker so obe Črneličke, ne. Ampak dobro, pa potem tudi še kje druzga. Hvala, no. Ni prevečkrat ta beseda izrečena, ne, ker vsi skupaj vemo, da je treba veliko potrpežljivosti, razumevanja drugih strok, razumevanja drugih nalog, da pridemo do enega takega lepega dne. In glede na to, da smo tretjič, zdaj ste predstavili spravo tretjič Gerado, potrdili ta rek, je pa tudi današnji dan lahko zelo poveden, ne, praznujemo dan Evrope, praznujemo dan zmage, ne, tako da recimo, da je tudi ta datum še boljši kot tisti, ki smo ga imeli najprej. Tako da, evo, želim vam vse lepo vnaprej in res hvala za nazaj in hvala vam za današnji dan. Hvala. Zgodba, ki se odvija pred nami že dalj časa, je po prizadevanjih predsednice krajevne skupnosti Rtiče, gospe Nataše Sagernik, dobila povsem nov pomen, ki smo mu priče danes. Vljudno vabljena k besedi. Hvala, ste že slišali, tega je bilo kar nekaj danes. Jaz bi pa povodala še mogoče, kdo me je najbolj spodbujal, da to zadevo lahko speljemo do te faze, kot je, je sigurno naš glavni izvajalec Milan Pintarič, ki je imel ogromno volje. Tako, vsake čas, da zadevo spravo do te faze, kot je, ker se dejansko gospodarsko poslopje nam že podiralo, in sem bila zelo žalostna, ko smo prevzeli kot svet krajevne skupnosti te objekte, da bi ostali v takšnem stanju oziroma da bi prišlo do kake rušitve. Zato smo zbrali dejansko tako moči krajevne skupnosti, društev, ki so tu praktično čisto vsi prijeli metlo v roke, kurli, pospravljali, da smo spravili zadeve spet v neko funkcijo. Seveda pa, kot je bilo že rečeno, brez mladih ne gre. Zato smo vključili tudi mlade in fakulteto za turizem Brežice, ki je, moram reči, pokazala ogromno volje, da se nam pridruži, namenila temu tudi dva semestra v svojem letniku in spodbudila mlade k razmišljanju, kaj bi se tu dalo, naredila raziskavo trga, ali je Banova domačija potencijal za turiste in ali se da kaj iz tega narediti. No in jaz mislim, da zdaj smo naredili en delček, čaka nas pa še veliko dela naprej,
ampak glede na to, da volja je, jaz mislim, da se bodo našla tudi sredstva, na razpolago je kar nekaj sredstev evropskih za take namene in mislim, da zadeve lahko zelo lepo zaprožimo in damo dodano vrednost tako odličam kot Posavju, tako kot je bilo že rečeno, dodamo še ta en bisterček zraven. Zdaj pa jaz zaključujem, se vam vsem zahvaljujem za udeležbo in upam, da se bomo dan še lepo imeli tukaj, tako da uživajte, kasneje pa še manjša pogostitev. Turistične poti in šola. Sadjarstvo je tukajšnja paradna kmetijska dejavnost s prizadevnim in prepoznavnim sadjarskim društvom. Zato je Sadjarski muzej priča in poklon tej dejavnosti. Besedi vabim predsednika sadjarskega društva, gospoda Mitjo Molana. Res je, sadjarstvo je bilo, je in jaz tudi upam, da bo del tega kraja, del Tič. Zgodovina zelo bogata, zelo pestra. Nekdaj so se ljudje preživljali sadjarjenjem. To je bil način življenja, način preživljanja. In sem zelo vesel, ker sem tudi sam sadjar, da nam je uspelo danes odpreti zgodovino. Da bodo ti predmeti ne samo nam, ampak tudi bodočim rodovom v zgled in v ponos in da bomo lahko z njimi pokazali, kako smo nekoč tu sadjarili. Jaz verjamem, da bo ti maci komu, ki bo tu prišel, da bo ti predmeti oživeli, kajti starejši, ko smo, bolj nas vleče ta zgodovina, bolj se naginjamo k te naše preteklosti, kako smo nekoč delali, sadjarili, zdajšnje sadjarjenje je povsem drugačno, kot je bilo nekdaj. Tu notri, ne samo zgodovina, tudi vsi akterji tega sadjarjenja v naših koncih, v naših krajih so omenjeni. In jaz upam, da si bo čim več obiskovalcev ogledalo ta prostor, Banovo domačijo in pa sadjarsko zbirko. Seveda se ob tej priložnosti moram posebej zahvaliti predstavnikom občine, krajevne skupnosti, predvsem predsednici, potem Posavskemu muzeju Brežice, Fakulteti za turizem, pa tudi v bodoče upam, da bomo z ZPTM uspešno sodelovali in da bomo ta kraj oživeli in da bo služil svojemu namenu. Zahvaljujem se vam za obisk. Ostanite potem še tu z nami, da se podružimo, da se malo ob kapljici in pa ob hrani pogovorimo in da boste iz Tič ta trenutek, ta dan si lepo, bom rekel, vtisnili v spomin. Tako da še enkrat dobrodošli in hvala. Toplo pozdravljeni vsi skupaj. Bogata dediščina sadjarstva v Posavju, posebej v Artičah, krajevni skupnosti Artič, je eno glavnih izhodišč za postavitev sadjarske zbirke. Pomembno je pa tudi to, da gre za ohranitev kulturne dediščine v naravnem okolju. Tudi za zame kot etnologinjo za Posavski muzej Brežice je to bil izziv postaviti zbirko v okolju, v, to pomeni v kulturnem spomeniku lokalnega pomena, kar Banova domačija je, in to v prostorih, ki so bili prvotno namenjeni gospodarski dejavnosti. Ob pomoči sodelovanja tako krajevne skupnosti in sadjarskega društva Artiče, smo se dogovorili, kako bomo sploh to opredmetili. Sadjarji so nam v svoji moči izbrali predmete, nam potem smo se dogovorili, katere predmete, na kakšen način bi postavili. In tako imamo v teh dveh prostorih, prvem in drugem, postavljeno 34 predmetov, ki so tako iz ožjega območja artiške okolice, kot tudi iz širšega Posavja. Imamo predmete z področja Blance, pa potem Pišec, ne,
In hkrati tih 34 predmetov, ki smo jih seveda predhodno obdelali v naši konzervatorski, restauratorski delavnici v Posavju in potem postavili tu na ogled, spremljajo besedilni panoji, na katerih smo, ker pač prostor je takšen kot je, ne, vedno, ko postavljamo muzejsko razstavo, ne, se prilagajamo prostoru, tako smo se tudi tu in smo ta besedilne panoje razporedili dva, ta glavna sta, kjer predstavljamo dediščino sadjarstva v Posavju in potem posebej še s poudarkom na kulturni dediščine sadjarstva v Artičah. Kaj več vam bom potem tudi ob ogledu razložila, hkrati bi se pa res še enkrat iskreno zahvalila lokalni skupnosti, ker je za naš muzej izjemnega pomena, ena naših glavnih nalog je, da sodelujemo, ne, in to je res lep dokaz, da je sodelovanje možno, sicer smo kar nekaj poti prehodili, mes se malo vstavili, razmislili, pogovorili, ne, sploh je bilo nekako največ dilemo okrog tega, zakaj pa te predmeti rabijo takšno obdelavo, zakaj so te postopki tako dolgi. Postopki so takšni, kot so in jih ne moremo krajšati. Vsak predmet smo posebej rabili restaurirati, konzervirati, zaščititi proti škodljivcem. Kot boste videli, ne, tu je razstava oziroma zbirka, ki je stalna postavitev. Ne. In ko gre za stalno postavitev, smo pozorni na to, da imajo te predmeti dolgo življenjsko dobo. Hkrati je pa zbirka, ogled namenjen ljudem različnih generacij, različnih slojev, kakorkoli, ne, zato smo tudi postavili na ta način, da je možen ogled tudi za skupine, ki so težje gibljive, da imajo dostop, da lahko pridejo v prostor, da je dostop do vsakega predmeta posebej, ne, in ta predmet je tudi nekako opisan. Res še enkrat iskrena hvala vsem predsedniku sadjarskega društva Ivanu Molanu, tajniku, ki je gospod Miha Haler, še enkrat srčna hvala za vso vašo pomoč, gospod Milan Pintarič. Tako, Milan, srčna hvala, tako lepo ste fuge naštimal, da je, evo ga, da res se ne bojo predmeti prešil, ne? Izredni profesorici dr. Barbara Pavlaković in Tjaša Allegro. Najlepša hvala za besedo in lep pozdrav v imenu Fakulteta za turizem Univerza v Mariboru, ki ima svoje domovanje tukaj zraven v Brežicah. V bistvu smo bili zelo veseli, da smo dobili pobudo za sodelovanje s krajevno skupnostjo Artiče in z Banovo domačijo, saj smo v koronskem letu 2020 iskali dejansko neko situacijo in destinacijo, ki bi bila blizu sami fakulteti, torej v neposrednji okolici, da bi jo si dejansko lahko šli pogledati. In kot naročeno je prišla tukaj Banova domačija in pobuda gospe Nataše, da se pridružimo pri raziskovanju turističnega potencijala. To smo potem v bistvu uporabili pri kar dveh predmetih, in sicer pri predmetu praktikum 1, torej kako dejansko na lokaciji načrtujemo razvoj turistične destinacije in pa pri predmetu, ki temelji na trženju in marketingu. Hvala Barbari za besedo. Ja, naši študenti, v bistvu tretji letnik visokošolskega programa, so v okviru predmeta trženjsko komuniciranje pod mentorstvom izredne profesorice doktorice Maje Turenšek in pod mojim mentorstvom v okviru VAJ ustvarjali inovativne turistične produkte. Snovali so res kreativne ideje, več o njih si lahko preberete na plakatih, ki so razstavljeni tamle levo od mene.
Vsi plakati so tudi opremljeni s QR kodami, s katerimi lahko dostopate tudi do promocijskega gradiva, ustvarjenih videoposnetkov za njihove turistične produkte. Vsi so naloženi tudi na YouTube kanalu naše fakultete, tako da vabljeni k ogledu. Radi bi res pohvalili vse študente obe generacij, tako lanskega tretjega letnika kot letošnjega. Smo pa izbrali nekaj res najboljših produktov in tudi zato želimo študente nagraditi. Je bil malo pretle, a evo ga. Tako da se damo skupaj, ker in Mateja Brencetova, ker smo dejansko z skupnimi močmi tukaj kar nekaj premakli, pa da kdo ne izpade, čeprav bo sigurno izpal. Ravnateljica osnovne šole je bila tudi tukaj z nami malo prej. Aha, Vesna, evo. Ne bi se zmislil. Prost, neče mi ići kot se. Ja, tako je, kako živiš. Seveda, po nojenim težaki ni treba žlice poštimati. Tako to je. Sem, vi ste prišli, kako po nojenim težaki sami od sebe zagrišljo ne prilijo. Zdaj pa, ko ste žite, bote mogli pa zastupiti delati, ne? Samo, če dobro poštudiram, bi bilo fino, kak jaz malo vam na jest pa pit pa štimala. Gledajte, kak je bedarije v špičli. Brente gor streho zanesli, ali pa skončnik na rajfung naštimali, ali pa nakidali gnuja pred vrate, ali pa len tam brento na drevu naštimali. Seveda, to tako je. Včas so gospodarje, slabe gospodarje, pa slabe gospodije, tako, ki je na večeri, k pameti spravili. Zdaj pa tako, ko zmeri vsakim povem, moram tudi vam. Prišli ste vrtiče. Te je bilo včas Panonsko morje. Vse se vrejtate, ne? No, glih tede tam dole do cerkve je bil Ert. Koliko vam zdaj ne je tu raztolmačen, tu je en tak otok, ko se z enim koncom za zemljo drži. Tri fartole okrog je pa voda. Pokli je ta voda otekla, kraj se pa še zmeri reče rdiče. Mila jim počesala, da bo v nedelo dolgo spala. Tako se dela. Zdaj pa ta mala je že blatje, ki je pa una. Anče, ono pa ful cvinga neko tu krug. Anče, kud si ti? Kud? Ajde, ajde, demo tu vodu prinest. Bomo ali ne bomo? Demo se malo počint. Kaj si še jezna, kaj si tako dolgo čakala? Ja, vrlo pa poznaš. Če moja mama mojega ateta tok čakala, se nikder ne požena. Pa ružo je prineso. Star ate je pa stari mami še popelo, pa muzikanta je dolgo. Kaj pa ti men prineso? Nisem vedel. Ne ti bo, si puno brento neso skuz mrzlešce. Jaz bi samo tu prinesla. Zdaj bomo imeli za dva dni vode, za kuhat in za pit. Jaz tako rad tebe vidim, da še vsak dan po vodem razlesta. Ker ti tudi rada mene vidiš. Veš, da. Zdaj ti tvoj k meni. Ale, pazi, da se voda ne polije.
Pust vodo. Stupki ti bom prinesel, če bo treba. Thank you.